Zdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes bomo govorili o zakisanosti telesa in sicer tudi o tem, kako zmanjšati vnetja na celični ravni. Vemo, da ogromno ljudi ima težave z zdravjem oziroma vsak človek ima kakšno težavo z zdravjem in na žalost, kot boste danes lahko videli, večina izmed problemov izhaja dejansko iz zakisanosti telesa. Zakisanost telesa je sicer povezana s tem, da imamo ogromno negativnih misli in da v osnovi padamo v začaran krog negativne energije. Tako da, lete, jaz leta nazaj sem brala knjige Louise Hay, oziroma to so bile prve knjige, ki sem jih vzela v roke za osebno rast in recimo tukaj noter Louise Hay v knjigi Po moje življenje je tvoje govoritko. Zapomnite si, vi ste edina oseba, ki razmišlja z vašim umom. V svojem svetu imate moč in oblast. In da mi sprejmemo to notranjo moč in oblast, to je pa zdaj čist nekaj drugega. V glavnem, zdaj, če pogledamo naše zdravje, kako je naše zdravje sestavljeno? V bistvu nekoč je veljalo tako, da kar je genskih bolezni, to je zabetonirano, to je dejstvo, če imaš gensko bolezen, na njo se ne da vplivati. Ampak novejše raziskave so pokazale, da genske bolezni izvirajo iz programa, ki ga nosimo v svoji podzavesti. Seveda, ogromno je pač zdrav stil življenja oziroma nezdrav stil življenja, prehrana, vadba in seveda temelj vsega je pa ljubezen do sebe. In zdaj ljubezen do sebe pa točno vemo, da je umetnost, ki se je nismo učili in zdaj kje začeti? Gledajte, kje začeti pri ljubezni do sebe? Prva stvar je, da se znamo razbrati naša čustva, da znamo razbrati, v katerem odnosu naša energija začne padati in da v katerem odnosu naša energija zraste. In to je v bistvu zdaj tako prva stopnička, da prepoznamo, kaj občutim v določenem odnosu. Druga zadeva, da začnemo opazovati svoje misli, ki jih usmerjamo v sebe. Ne vem, če je nekdo v naši okolici, recimo, da ima slab dan, da ima, recimo, takrat, ko je luna, pa mu pomeče ven neka čustva in jih usmeri v vas. Da ni, da potem vi vse to usmerite v sebe, pa rečete, aha, ta oseba je jezna ali pa ima slab dan zaradi mene. Jaz sem krivec za vse težave. Zdaj pa zakaj vam o tem govorim? V knjigi, ko telo reče ne, ta knjiga, napisal je kanadski zdravnik Gabor Mate, govori o tem, da dejansko ljudje, ki imajo avtoimuna obolenja in povečanje celičnih vnetij, dejansko vsa slaba čustva, slaba ravnanja usmerijo v sebe in sebe krivijo za pač to slabo ravnanje drugih ljudi. Druga stvar, ne znajo izražati čustev, predvsem delajo to, kar sem bila jaz včasih, mi je zelo dobro šlo. Recimo, ko nisem bila slišana, ko ni bilo poskrbljeno za moje potrebe, ko sem mogoče izrazila neko mojo potrebo, potem, če nisem bila slišana, sem enostavno potlačila vse skupaj, ampak potlačila do te mere, da sem enostavno v sebi premlevala to. Se veste, kako zgleda vloga žrtve. Nihče me ne sliši, vedno sem na zadnjem mestu, zame ni poskrbljeno in tisoč in ena zadeva. In to je v bistvu umetnost, ki sem se jo učila, da sem začela izražati svoja čustva. Druga zadeva pa, da sem lahko, namesto da bi igrala žrtev, začela tudi svoje želje izpolnjevati. Ne vem, zdaj, seveda mi pride en od dogodkov na pamet. In sicer, bili smo na počitnicah, pa ne z družino, z eno skupino, na Sardiniji. In bil je čudovit sončen zahod. In ta čudovit sončen zahod je bilo tako, jaz bi se usedla tam, sedela, opazovala ljudi, slikala sončen zahod. In bili smo cel dan na neki ladji in v glavnem, jaz izražam željo mojemu bivšemu možu in rečem, le, danes je tako lepo, dejva se ostal, dejva pogledati sončen zahod. In ona reče, sončen zahod bo tudi jutri in gre naprej. In dejansko jaz sem se takrat prvič ustavila in enostavno sem rekla, ok, njemu ni do sončnega zahoda, pomeni, da jaz lahko ostanem tukaj in opazujem sončni zahod.
Jaz sem ostala tam in sem bila priča čudovitemu sončnemu zahodu, in mi je bilo tako, duša mi je pela od radosti. Veste, prej, ko sem pa igrala žrtev, mi je bilo pa to čisto normalno, da sem capljala zadaj in se pritoževala. Pač nihče ne sliši mojih čustev, zame, moja čustva in moje želje pač so vedno lahko na zadnjem mestu in tako naprej. Pač in zaradi vsega tega je v meni tlela jeza in ta jeza je bila zmerom bolj prisotna, in ko je bil pa priložnost čist na drugi fronti, mogoče mi nekaj rekel, pa sem ustrelila nazaj. In je bilo tako, kako pa ti je? Ja, zaradi tega, ker mrvi, če imate v svoji duši potrebo po maščevanju, boste vedno najdali neko orožje ali pa neko priložnost, da boste lahko ustrelili nazaj. V glavnem. In predvsem, tukaj ključna zadeva je, da začnemo gledati, ali pa gledati, komu sem zamerila v življenju. Mogoče sebi, mogoče najbližjim, in začnem delati na odpuščanju. To je v bistvu prav temeljna zadeva. Delati na odpuščanju ne pomeni samo, da ponavljam stavek, naj Kristusova ljubezen do določene osebe napolni moje srce, ampak da dejansko vzamem v roke knjigo, ko imajo duše oziroma čakre, ne, ko ima življenje žur. Tukaj noter sem pisala meditacijo za odpuščanje. Jaz, date svoje ime, prepoznavam dušo v tebi. Jaz pa date svoje ime, pozdravljam dušo v tebi. Oba sva otroka stvarnika, oba sva prišla na to zemljo predelovati lekcije, oba rasteva, oba dva se razvijava, ampak dejstvo je, da razvoj potrebuje čas. In ja, za vse, kar si ti meni naredil, naredila, ti odpuščam v vseh ravneh časa in prostora. Ampak prosim tudi ti, odpusti meni, zato ker tudi jaz sem ranila tebe. V glavnem, gre se za to, da se začnejo energije izravnavati. No, zdaj pa poglejte te izravnane energije. Vsi poznamo zgodbo Peter Pana. Peter Pan, Petra Pana, ne? Peter Pan je dejansko potem, ko je odrastel, je bilo v bistvu povezan s tem misli, vesele misli in boš letel. Čudovit film je tega Petra Pana, ko odraste in je pozabil na vesele misli. In se je ujel v to, kako mora plačati položnice, kako je za odgovoren in tako naprej. In ko se je spomnil na to, da je nekje v njem živi ta otroška duša, je začel misliti spet vesele misli in dejansko je začel leteti. Tako da, ja, to je ključ do tega, da se spravimo v neko dobro vibracijo. Zdaj pa zakaj ne moremo misliti vedno vesele misli? Zaradi tega, ker imamo v svoji podzavesti programe, ki nas omejujejo. In ti programi so povezani z genskimi boleznimi, ti programi so povezani z kislimi mislimi, ti programi so povezani s tem, da ne zmoremo iz nekega vzorca ven. Zdaj, če si predstavljate podzavest kot veliko ledeno goro in samo delček te ledene gore gleda ven, to je v bistvu tako kot zavestni um. Mi zavestno delujemo po nekih vzorcih, ampak vse ostalo je v podzavesti, nekje skrito in delujemo po vzorcih. Če smo mi navajeni delovati po vzorcih žrtve, če je naša mama vedno igrala žrtev, imamo verjetno mi tudi v sebi ta program žrtve, in si ustvarjam situacije, kjer bom pač igrala kot žrtev. In zdaj naslednja stvar, nekateri v družini predelujete strah. Ne? Se pazi to, svet je nevaren, pazi, kaj se ti bo zgodil. Strah je lepilo, ki poskrbi, da obtičite v določeni situaciji, v slabih razmerah. Ne? Ker zunanji svet je strašljiv. Kaj, če se lotim nečesa novega? Kaj pa, če spodleti? Kaj pa, če se mi smejejo? Kaj pa, kaj pa? Ne? In dejstvo je, da zares izgubimo šele takrat, ko se nehamo truditi in ko imamo tisto občutek, se ni vredno. Ni se vredno truditi. No in kaj se pa potem zgodi? Ko imamo ta občutek, ni se vredno truditi, mi dejansko pademo v neko območje melanholije, tako otopelosti. Korakamo zaradi tega, ker je treba korakati. Ampak v življenju nimamo tiste strasti, tiste
notranje iskre, ki te požene naprej, in kaj se pa potem zgodi? Ko samo hodimo in samo premikamo noge, zaradi tega, ker se to od nas pričakuje, začnemo pridelovati bolezen. In prva bolezen je zakisanost telesa, to je kandida. Kako veste, da imate kandido? Prva zadeva je pojav vnetja na celični bazi. Vnetje je lahko migrenski glavobol, lahko je splošno slabo počutje, lahko je pojav pritiska, holesterola. Lahko imate ženske vnetje sluznice, moški vnetje prostate, lahko imate neprestane vnetje želodca, vnetja prebavil, napenjanje, vnetje ledvic, sečil, na splošno težave s kožo, srbečico, tudi težave s ščitnico, razne alergije, preobčutljivost ne samo na kemične snovi, lahko tudi na gluten, na recimo vse ogljikove hidrate. Na splošno imate lahko obdobja driske, po drugi strani imate lahko obdobja, ko ste zaprti, kot bi imeli zabetonirano prebavo. In na splošno bolečine v mišicah, v sklepih in predvsem v hrbtenici. In zdaj, če pomislite, da je vse to so znaki, da je v vašem telesu preveč kislin, kaj lahko naredite? No, lejte, prva zadeva, kar lahko naredite, je to, da jutri zjutraj, ko boste vstali, vzamete kozarec vode, v ta kozarec vode pljunete prvo slino in če nastanejo take lovke, pomeni, da imate zakisano telo. Zdaj bomo pa šli na rešitve. No, prva rešitev je čim več zdrave hrane. Ampak raziskave, ki so bile narejene, poglejte, to je zdaj že več kot 20 let nazaj, podatek iz Nemčije 2002. leta, dejansko brokoli ima za 73% manj kalcija, za 62% manj folne kisline, magnezija manj za 55%. In zdaj, če pogledamo recimo banane. Banane so veljale, da imajo ogromno kalija, 12% manj kalija, ampak vitamin B6, ki je v bistvu še bolj pomemben kot kalij, ker vitamin B6 pomaga pri tem, da se hrana spreminja v energijo, kar za 95% manj. Potem jabolka, ki so v umetnih zorilnicah, vitamina C, kar za 60% manj. Špinača, ravno tako vitamina C, ki je ključni C vitamin, je ključni vitamin, ki deluje kot vžigalica v celici, kar za 65% manj in magnezija, kar za 76% manj. In seveda potem, ko mi pridemo do tega, da hrana je opustošena, po drugi strani stres na dnevni bazi, ki nam porablja, poglejte to, ključne vitamine A, vitamin A je potreben za sluznico, B vitamin, ki je potreben za živce, C za odpornost, E za prekrvavitev, potem ključne minerale, recimo, komor manjka selena, enostavno nima razstrupljanja, komor manjka magnezija, je kronično utrujen, komor manjka kalcija, začne zaudarjati koža, ključne aminokisline, to pomeni, da se koža začne starati, enostavno imunski sistem se ne gradi in seveda omega-3 nam dobesedno razpade. Zdaj, kaj se zgodi? Naše telo je potem zaradi stresnega hormona v neprestani bojni pripravljenosti. In ta kronični stres povzroča, da naše telo začne enostavno odpadati obdobje ali pa območje utrujenosti. In najprej je samo utrujenost, utrujenost, enostavno se ne morete naspati in predvsem vse vam gre na živce. Ampak, če ne boste nič naredili, na dolgi rok boste prišli v bolezen. In ta bolezen ni kandida, ampak je mogoče kronično vnetje črevesja, mogoče celo rak. V glavnem, začnite delati, najprej prepoznajte, kar se vam dogaja, in naslednjo zadevo začnite spreminjati svoje zdravje. No, zdaj, če samo povzamemo vse skupaj, 70% vseh kroničnih bolezni izvira iz neustrezne prehrane in neustreznega življenjskega stila. No, vse to vodi potem v bolezni srca in ožilja, možgansko kap, povečana stopnja raka, kronične bolezni dihal in bolezen diabetes, se pravi sladkorna bolezen tipa 2. To so pet ubijalcev, najbolj pogostih ubijalcev v svetu in zdaj kaj vi lahko naredite? Zdaj, prva stvar,
Mi bomo pogledali, kaj bomo naredili glede črevesja. Kitajski pregovor pravi: česar ledvice in mehur ne morejo izločiti, mora izločiti črevo. In česar ne more izločiti črevo, priskočijo potem na pomoč pljuča. Če vse skupaj ne zadostuje, priskoči na pomoč koža. In kar ne gre preko kože, nas vodi v smrt. Se pravi, naše telo si tako močno želi spraviti strupe ven iz telesa. In prav pri kandidi, ki je problem. Kandida je glivica v našem telesu in ta glivica, te glivice dejansko se prehranjujejo s sladkorji, po drugi strani pa kakajo, dejansko izločajo toksine. In te strupi se potem nalagajo v mehka tkiva in prvo mehko tkivo je seveda so možgani. Možganska megla. Poenostavno ste tako kot zombi, ker tako, imate željo, da bi nekaj naredili, ampak ne morete. Pojav bradavic, celulita, vnetje sklepov, na splošno, ne samo tukaj na sklepih na roki, lahko tudi krpalni kanal, vnetje sklepov po celem telesu in pojav hemoroidov. V bistvu po celem telesu telo hoče spraviti te strupe stran iz telesa. In zdaj, če pa pogledamo, kako lahko začnemo, kaj v bistvu telo nam ves čas sporoča, kaj želi narediti. Se pravi, če imate povečano, ne vem, gubasto kožo, pomanjkanje ključnih vitaminov in mineralov, suha koža, pomanjkanje B vitaminov, alergije, pomanjkanje probiotikov, kalcija, magnezija, potem starostne pege. Pomanjkanje E-vitamina. V bistvu telo ves čas sporoča in v osnovi smo postali nepismeni glede našega telesa in zaradi tega sploh nimamo pojma, kaj ne sploh naredimo. Samo to vemo, da EMŠO nas daje. No? In zdaj, če pogledamo, večina ljudi, ki ima zdravstvene težave, ima narobe obrnjeno prehransko piramido. Premalo gibanja in vadbe, premalo polnovrednih žit, absolutno premalo sadja in zelenjave, predvsem zelenjave in sadja. Ja, načeloma prevelika količina beljakovin in prevelika količina neprimernih beljakovin, se pravi ucvrte hrane in absolutno preveč bele moke, slaščic, raznih burekov, krofov, raznih slaščic, nekih mašil, nekih pač vse iz bele moke. In vse to vodi do tega, da dejansko pridemo, naše telo pripeljemo do tega, da nekje zašteka. No, in zdaj poglejmo, kje rešitve najdemo. Prva zadeva, začnimo pri prebavnem traktu. Naše črevesje, naš prebavni trakt je treba spraviti v ravnovesje. Kdor ima refluks, kdor ima v bistvu vse čas, se mu spahuje nazaj kislina, potrebuje večje količine korenja oziroma vzame prehransko dopolnilo karotenoida. Aloja vera plus to pomaga, na splošno pomaga tudi sezam in lahko vzamete prehransko dopolnilo acidofilus plus. No, kdor ima pa vedno kepa v želodcu, občutek, da želodec ne funkcionira dobro, pa po vsakem obroku popije kozarec limonade, ananas tudi pomaga in predvsem, če pijete prehransko dopolnilo C vitamina. Zdaj, kdor ima pa bakterije v želodcu in ga vedno peče v želodcu, pa tukaj pomagajo križnice, najbrž brokoli izmed vsega, seveda tudi pomaga česen, ampak mnogi ljudje imajo težave, kdor ima vnetje na celični ravni, da ne zmore zaužiti celega česna kot svežega česna, ampak lahko zaužije kot prehransko dopolnilo garlic allium kompleks in sicer zakaj? Zaradi tega, ker je narejen tako, da grejo hranilne snovi direktno v črevesje. No, in zdaj, če pogledamo, katera hrana razstruplja, kaj lahko jeste? Jeste lahko vso zelenjavo, ampak res vso zelenjavo. Recimo, zdaj, če pogledate, tukaj imam artičoko. Zadnjič sem jedla artičoko. To je tako dobro. Kuhana artičoka, mečkam parmezana. Jaz pa razmišljam, da bom objavila še eno knjigo z recepti. To je tako dobro in v bistvu artičoka razstruplja naše telo. Seveda, bolj kot je zelena hrana, več imate vse, več ima vse klorofila, bolj deluje na naše telo.
solata, zelje, kislo zelje in seveda tudi sadje, ampak sadje ga lahko jeste, recimo olive, olive spadajo med sadje, da se razumemo. Predvsem pa kislo sadje, borovnice, brusnice, tudi maline, limone, predvsem kislo sadje lahko ga jeste, kolikor hočete. No in to sadje razstruplja naše telo, deluje na to, da se zmanjšajo kisline v našem telesu. No zdaj pa kaj lahko naredite za prebavo? Kot vemo, prebavni trakt je 8 metrov dolga cev in če sluznico raztegnemo, nastane za 400 kvadratnih metrov površine. No in tukaj, če mi želimo našo prebavo urediti, rabimo probiotike, to so probiotične bakterije, ki jih drugače lahko dobimo recimo v kefirju ali pa jogurtu, tudi kislo mleko, skuta. No, v povsod so probiotične bakterije. Ampak probiotiki pa potrebujejo tudi prebiotike. Prebiotiki so pa dejansko vlaknine. Če vi vsak dan pojeste vsaj nekaj skodelic ali pa vsaj eno skodelico recimo zelja, boste videli, s tem boste dobili ogromno količino vlaknin in to so vlaknine, na katerih to je hrana za dobre bakterije. Mi dejansko potrebujemo te dobre bakterije, naše telo lahko normalno funkcionira oziroma da se te dobre bakterije lahko razmnožujejo. Zdaj pa, če pogledamo naprej, naslednja zadeva je pa tukaj brinje. No, tukaj imamo borovnice. Borovnice absolutne so antioksidant, ki deluje dobro pri prebavnem traktu, ampak brinje, brinjeve jagode, za vse tiste, ki imate težave na splošno s prebavili, želodcem, z jetri, vsak dan pozobate, začnete s 4 kapsulami, potem greste kapsule 4 jagode, potem naslednji dan 5, pa naslednji dan 6 in vsak dan eno več. V glavnem toliko časa, da pridete do 17 teh tabletk na dan. Tabletk. Jaz se vam opravičujem, niso tabletke, ampak telih jagod na dan. No in zdaj, če mi pogledamo, ko vi, tukaj vam zdaj govorim iz knjige Ko ima življenje žur, največ o vnetjih sem pisala v knjigi Ko ima življenje žur, pisala sem pa tudi o vnetjih v knjigi Ko imajo čakre žur in sicer na strani 169, 196 sem pisala o kandidi. Se pravi, kako veste, da imate težave s kandido, slab zadek iz ust, povečanje celulita, pogosti glavoboli, mrzle roke in noge, vnetje sklepov, putika, težave s kožo in tako naprej. Tako da o črevesju boste najdeli v knjigi Ko imajo čakre žur. No in zdaj prav tale recept iz starih knjig. Če vsak dan pozobate nekaj brinovih jagod, boste videli, kako se bo stanje izboljšalo vašega telesa. Enostavno, ne morete verjeti, kako to deluje. Da stari ljudje so že vedeli. No, zdaj pa, če gremo naprej. Prehranjevanje na celični ravni pa pomeni, da mi moramo dati telesu nekaj, kar odpre celično membrano. In celično membrano, za celično membrano so potrebni lipidi in steroli. No, in lipidi in steroli delujejo na to, da odprejo celično membrano in kdor ima zaprto celično membrano, se počuti kronično utrujenega. Kronično se počuti tako užetega, sesutega, brez energije. Enostavno ne more se sestaviti, ne more nekako priti k sebi. In ko začnemo uporabljati formulo 4, kje dobite formulo 4? Na moji spletni strani srečnoživljenje.si, tam imam spletno trgovino, lahko naročite formulo 4, tudi probiotike in koda za 10% popust je zdravje. No in zdaj, če gremo naprej, lejte. In naslednja stvar, v formuli 4 imate noter tudi ključne vitamine pa minerale in sploh ključni vitamini pa minerali so potrebni za popravilo škode na DNK. Zdaj pa kaj, zakaj imamo mi škodo na DNK-ju? Prav zaradi tega, ker imamo preveč
Strupov v telesu, tudi kandida je strup, nasplošno smo preobremenjeni s težkimi kovinami. In ko mi te težke kovine začnemo ven spravljati, rabimo B vitamine, potrebujemo pa tudi kalcij. Zdaj, zakaj še magnezij zraven? Zaradi tega, ker magnezij veže nase tudi kalcij in pride kalcij do boljšega izkoristka. No in zdaj pomislite, ko mi pojemo kalcij, kalcij veže nase kisline, kisline potem grejo iz telesa, dobesedno jih polulamo. In kje dobite največ kalcija, najbolj razmerje med kalcijem in magnezijem, to je v mandljih. Ampak pozor, mandlje morate predhodno namakati, ker če jih namakate, se zgodi, da se fitinska kislina, ki ščiti ovoj mandla, izloči in vi enostavno na ta način dobite res tisto količino kalcija pa magnezija, kar potrebuje vaše telo za normalno delovanje. No, potem so tukaj zelišča. Žajbelj. Žajbelj je kralj razstrupljanja. Pijte čaj iz žajblja. Lahko pripravite žajbelj, date na, recimo, na puranje meso, če jeste meso. Lahko ga date na krompir. Sploh, recimo, kombinacija žajblja in kurkume privede do tega, da dejansko se zmanjša glikemični indeks krompirja in da krompir ne nahrani kandide. Potem imamo tukaj trpotec in rman, dve zelišči, ki sta ključni za razstrupljanje. Naslednje zelišče je tukaj zlata rozga. Zlata rozga čisti vse notranje organe in pomaga pri tem, da se sčistijo jetra, da se sčistijo ledvica, deluje na nadledvične žleze, da se zmanjša strup. In potem pelin. Pelin se ravno tako pije kot čaj in deluje tudi na razstrupljanje našega telesa. O teh zeliščih sem pisala v knjigi Ko imajo čakre žur. Tako da to knjigo odprite pri črevesju, boste vse najdeli, se pravi tam okrogi strani 200, boste imeli vse te nasvete, kar se tiče in zelišč, in pozitivnih afirmacij, in čiščenja črevesja. Dejansko vse tisto, kar potrebujete, da se vaše telo obnovi od znotraj. No, zdaj pa, če pogledamo naprej, imamo pa pol tukaj še razstrupljanje celic na celični bazi, beta-guar. Beta-guar vsebuje rdeča barvila iz korenja, vsebuje E-vitamin, potem C-vitamin, selen, kompleks B-vitaminov, B2, B3 in B6 vitamin, to so trije B-vitamini, ki so potrebni za razstrupljanje. Potem vsebuje krom, ki preprečuje željo po sladkem, jod deluje na to, da se ščitnica izboljša, je mojster presnove, cink, ravno tako mojster presnove in razstrupljanja in magnezij, mojster, ki vpliva na celično energijo. Seveda, vedete, to je koncentrat hrane, ki deluje na to, da se pospeši razstrupljanje. Koliko tablet vzamete? Eno do dve na dan, notri jih je 90 in tudi beta-guar dobite pri meni na spletni strani. No, naj vam povem, da se s podjetjem Neolife, sodelujem zdaj že 30 let, sama uporabljam ta prehranska dopolnila in verjemite mi, da v 30 letih sem res prepoznala in videla učinke teh prehranskih dopolnil. Ne nazadnje jih moja družina uporablja, jaz sama to uporabljam, tako da res so dobre zadeve. No, potem dva minerala, ki sta mojstra razstrupljanja, glejte, cink na eni strani in magnezij na drugi strani. No, zdaj mogoče se vprašate, a bi vzeli recimo samo kalcij pa magnezij, ali bi bilo bolje, da vzamete kalcij pa magnezij, pa potem zraven še magnezij in cink. Jaz v bistvu ljudem rečem tako, če šparaš, a ne, če imaš komaj za preživeti, vzem samo kalcij pa magnezij pa beta-guar. Če si lahko privoščiš za svoje zdravje, tam okrog 150 evrov na mesec, priporočam, vzem kalcij, vzem beta-guar in vzem tudi magnezij in cink. Zdaj pa zakaj? Zaradi tega, ker cink pomaga pri razstrupljanju težkih kovin in dejansko spodbuja encimsko delovanje našega telesa. Po drugi strani je pa tukaj magnezij, ker brez magnezija, lejte, ni razstrupljanje. Magnezij, tale, dvojno kalirani magnezij, vsebuje izvlečke iz brokolija in rdeče pese in poleg tega ima pa noter aminokislino, ki veže vse skupaj in dejansko deluje na to, da pride do najboljšega vsrkavanja in tudi razstrupljanja. No in naslednja stvar, kar vam preporočam, vzemite še omega-3. Zdaj pa zakaj omega-3? Omega-3
deluje proti vnetjem. Vsi tisti, ki imate že vnetje črevesja, vsi tisti, ki imate že vnetje sklepov, vsi tisti, ki imate migrenske glavobole, omega-3 deluje proti vnetjem in gasi vnetja. Zdaj, ne v vnetje, o vnetjih sem pisala v knjigi, ko ima življenje žur. In sicer mi potrebujemo omega-3 ne samo zato, da zmanjša vnetje na celični bazi, tudi zato, da poveča obnovo tkiv, proizvodno mišične mase, ampak tudi obnavlja črevesno sluznico. Tako da dejansko potrebujemo omega-3 tisoč miligramov na dan, se pravi vzamemo 3 kapsule na dan. Ne bolj zvečer skupaj s C vitaminom. Zdaj pa, če pogledamo naprej, ne, zakaj je pomembna tale, recimo, kakšna je razlika med omega-3 plus podjetja Neolife in vsemi ostalimi omegami, ki jih dobite na tržišču. V glavnem, omega-3 plus ima zaščiten postopek molekularne diferenciacije. Zdaj pa, kaj je ta čudna zadeva? Molekularna diferenciacija je poseben postopek čiščenja težkih kovin. In vemo, da omega-3 iz lososa, skuše, tune in čunov ali pa recimo tudi iz morskega psa vsebuje lahko velike količine težkih kovin. In ta molekularna diferenciacija je postopek čiščenja težkih kovin in ta omega-3 plus podjetja Neolife je dejansko čista. To je prva zadeva. Druga zadeva pa vsebuje 8 različnih maščobnih kislin omega-3 in nekatere omega-3 delujejo bolj proti holesterolu, druge proti vnetjem. In zdaj to so moje izkušnje pri mojih strankah, sem opazila, da dejansko, ko so začela uporabljati omega-3, salmon, oil, podjetja Neolife, se je močno zmanjšalo vnetje sklepov in dejansko gospa, recimo to je en primer ene gospe, prej dejansko ni mogla prijeti niti noža, da bi rezala čebulo, na podlagi omega-3 se ji je, sklepi so se ji toliko izboljšali, da je lahko normalno potem tudi kuhala in prejela omega-3. No in potem naprej, zakaj pa karotenoid kompleks oziroma karotenoid kompleks ga dobite tudi v beta-guardo. Zaradi tega, ker mi potrebujemo zmanjšati učinek prostih radikalov v naši celici. Zdaj pa, kaj so prosti radikali? Prosti radikali, mi jih dobimo na podlagi kajenja, na podlagi vdihavanja slabega zraka, na podlagi stresa, sevanja, ultravioličnega sevanja in ne nazadnje tudi na podlagi presnove v naših celicah. In vse to dela poškodbe na DNK. In ko mi dodamo antioksidante, se pravi C-vitamin, E-vitamin, rdeča barvila, vijolična barvila, se zmanjšajo vnetni procesi na celični bazi. Zato je tako pomembno, da pač uporabljamo enega ali dva prehranska dopolnila, ki sta antioksidanta. Zdaj pa, če pogledamo, kje dobimo te antioksidante? Antioksidante rdeče barve, to so karotenoidne snovi, delujejo na maščobni del naše celice. Vijolična barvila, flavonoidi, delujejo na vodni del naše celic in zelena barvila, kot so brokoli, cvetača, zelje, repa, pa delujejo na celično jedro in na razstrupljanje na celični bazi. No in sploh tisti, ki imate gensko pogojene bolezni, kot se tiče recimo kakšnega raka, vam priporočam, vzemite Cruciferus Plus, to je zvleček iz brokolija, cvetače, zelje, repe, kolerabe, peteršilja, zelene, v bistvu vse te grenčine, ki jih vsebujejo križnice, delujejo na razstrupljanje na celični bazi in to res deluje na ne samo na vnetje, ampak dejansko na to, da zavre vnetja. No, potem imamo pa tukaj še vijolična barvila, to so pa barvila iz brusnic, iz robidnic, iz borovnic, tudi bezga. Vijolična barvila delujejo pa na vodni del celice in spodbujajo obnovo veznega tkiva in delujejo kot močan antioksidant. Recimo ena od raziskav je pokazala, da za 90% upočasnijo rast rakastih celic.
No in potem naprej imamo potem še, no recimo, ena od raziskav. Recimo, Japonci imajo najnižjo obolevnost za rakom na svetu in predvsem težave s prostato, imajo veliko manjše težave s prostato Japonci. In recimo, kaj se je izkazalo? Ogromno križnic je v njihovi prehrani, ne samo kitajsko zelje, ampak recimo suši. Če greste na suši, boste dobili vasabi. In sprav tam vasabi je hren, japonski hren, ki je močan antioksidant. In to je en od najmočnejših antioksidantov in prehrana, ki bazira, ne sploh japonska hrana, na surovi hrani, ki vsebuje ogromno omega-3 na Rižu, ki je pač ohlajen, in na ogromni količini zelenjave, dejansko pripelje do tega, da na Japonskem dejansko ni bilo prisotno, recimo, rak na prostati. No, o tem sem pa pisala v zadnji knjigi, ko imajo moški hormoni žur. No, in naslednja zadeva, zdaj smo že proti koncu, gremo, imamo potem še beljakovine, ki so gradniki novih celic, ampak so tudi gradniki imunskega sistema. Ljudem, ki manjka beljakovin, dobrih beljakovin, tukaj govorimo o kefirju, jogurtu, kislo mleko, te dobre beljakovine jih potrebujemo. In ljudje, ki grejo na popolnoma vegansko hrano ali vegetarijansko hrano, ko jim enostavno manjka beljakovin, dejansko se začne dogajati, da v njihovem telesu pade mišična masa dol. Postarajo se, dejansko izgledajo stari, starikasti, brez energije. Seveda zaradi tega, ker glejte, komur manjka beljakovin, postane star, zguban in polulan. Zdaj pa zakaj to trdim? Zaradi tega, ker v bistvu, če nam manjka beljakovin in zdaj lahko si pomagate s prehranskim dopolnilom NeoLife Shake, ta NeoLife Shake vsebuje vseh 22 aminokislin. In na kaj deluje? Deluje na to, da se nohti ukrepijo, da se zmanjša sivenje las, da imate več energije, da imate bolj močan imunski sistem, da se zmanjšajo težave s hemoroidi, utrujenost, nerazložljiva žalost, težave s hormoni se zmanjšajo in predvsem za vse tiste na podlagi šejka in beljakovin dejansko začnete hujšati. No, naslednja stvar je pa vitamin D3. Komur manjka D3 vitamina, se povečajo avtoimuna obolenja in D3 vitamin ima podobne znake pomanjkanja kot vitamin B12. In zdaj, če pogledamo, kakšni so znaki pomanjkanja vitamina B12, dejansko kronična utrujenost, megla v možganih, hormonske težave, težave z koncentracijo, težave z bolečinami v sklepih, hrbtenica vas boli, občutek o obnemoglosti, enostavno starikav izgled, ampak tudi počutje. To je iz knjige, ko imajo moški hormoni žur. Nevrološke težave, odrevenelost okončin, ščemenje, pekoč občutek v končinah, drhtenje, omotičnost, oslabljenost mišic, motnje vida, okušanja in vonja, šumenje v ušesih, težave s spanjem. To je vse pomanjkanje vitamina B12, ampak hkrati to je isti znak tudi pomanjkanje vitamina D3. No in potem, komor manjka gibanja po svežem zraku, seveda zakisanost telesa je povezana s tem, da vam manjka kisika, sploh kdor ne gre na svež zrak in misli, da more vse premakniti na tem svetu, enostavno vaše telo ne more sodelovati. No, in eno stvar, kar jo jaz delam, zjutraj tibetanske vaje. Meni je to zakon za moje telo. In glejte, za vse tiste, ki zjutraj mogoče greste v fitness in pretiravate z napornimi vadbami, verjemite mi, da tudi z napornimi vadbami lahko zakisate telo. Zato, ker zjutraj bi mogli dan začeti z vajami, ki so za raztezanje, ne pa naporne vadbe. Kdor gre zjutraj na prazen želodec v naporne vadbe, začne kuriti mišično maso in najprej grejo lica, potem se pa povesi celo telo. Tako da lejte. Zdaj, ko mi nekako sestavimo vse skupaj, ko vi začnete skrbeti za svoje zdravje,
za zdravo prehrano, pa tudi za pozitivno mišljenje, vaše telo se povrne v odlično zdravje. Dejansko sploh ne veste, kaj je to bolezen, počutite se tako, kot da vaša duša prebiva v mladem telesu. In ko k temu dodate še pozitivno mišljenje, dejansko je to to. Osredotočite se na vse dobro v vašem življenju in boste videli, marsikaj se bo spremenilo. Gremo še na kakšno sporočilo o prehodu v novo dobo za vse tiste, ki se trudite bolj pozitivno razmišljati in ki želite nekaj spremeniti v svojem življenju. Ja, vem, veliko stvari je za spremeniti, kje je pametno začeti. A veste, kje sem jaz začela? Začela sem s tem, da sem začela več piti. To je bila prva sprememba. Druga sprememba je bila, da sem začela delati zjutraj tibetanske vaje. Potem tretja sprememba je bila, da sem začela jesti petkrat na dan. Hkrati sem začela bolj pozitivno razmišljati. Prepuščam se toku življenja. Vse je tako, kot je prav. In naslednja zadeva, kaj sem potem začela? Ja, pač to, kar sem se naučila, začela sem ljudi učiti okrog sebe in dejansko so se stvari začele spreminjati. Ne samo pri meni, ampak pri mnogih ljudeh. Tako da, želim vam vse dobro in predvsem, če želite naročiti ta prehranska dopolnila, lahko jih naročite na moji spletni strani srečnoživljenje.si. In tam boste najdeli tudi več informacij o teh prehranskih dopolnilih. Boste vedeli, te stvari so dobre, kar sem vam govorila. Vse korake, ki jih pa delate vi, jih delajte zaradi sebe, zato ker imate sebe radi. Tako da, uživajte, vse dobro vam želim in predvsem imejte sebe radi. Hvala za tole pozornost in ja, uživajte, ker življenje je samo.